S pomočjo sredstev iz evropskih skladov se v Sloveniji odpirajo nove priložnosti za zmanjševanje regionalnih razlik. Smeli projekti prinašajo nov zagon razvoju turizma. Vrhunski razvojni programi spodbujajo tehnološki razvoj. Vlaganja v gospodarsko infrastrukturo ustvarjajo podporno okolje za podjetja in odpirajo nova delovna mesta. Obnovljeni športni objekti odpirajo vrata novim zmagam. Prenova vrača starim gradovom nekdanji sijaj. Svet okoli nas se spreminja. Na bolje. Dinamične regije za Slovenijo priložnosti.